Tatjana, hvala za besedo. Poglejmo, kaj so nam v preteklem tednu pripravili zasavski športniki. Nogometaši v regionalni Ljubljanski ligi so se merili v okviru 8. kola. V Kisovcu se je pred okrog 400 gledalci po več kot 30 letih igral občinski derbi med Svobodo in Zagorjem. Gostje so upravičili vlogo favoritov in slavili z nič dve, potem ko je v prvem polčasu zadel Aljaž Tot, v drugem pa Nik Vodeb. Trboljski Rudar je na gostovanju pri Slovanu vpisal poraz 3-2, čeprav je vodil že z dvema zadetkoma razlike. Krasniška Kokta je doživela poraz proti Mengu, Moravški Termit je ugnal Interblok, Ivančna Gorica pa je doživela visok poraz pri vodilni Kolpi. Kokta, Rudar in Zagorje se držijo v zgornji polovici lestvice, malce niže sta Termit in Svoboda, Ivančani so pred zadnji. S prvenstvom so začeli košarkarji v drugi ligi. Ekipa Hrastnika je gostila Trote in ostala praznih rok, Dolenci so bili boljši za 7 točk. Po tekmi so imeli v zasavskem taboru obilo pripomb na delo sodnikov in so Košarkarsko zvezo zaprosili za analizo srečanja. Za Hrastnik je Matic Babič dosegel 18 točk, Nik Gregorčič je zbral 13 točk in 7 skokov. Aktivni so tudi že košarkarski tretji ligaši. Litija je na uvodu prvenstvo centralne skupine doma porazila Ljubljansko Ježico, Zagorje pa je v vzhodni skupini z minimalno razliko ugnalo Vojnik. V ženski prvi A rokometni ligi je Litija gostila ekipo Zelene doline Žalec in bila poražena z 18-28. Pri domačinkah so bile najbolj učinkovite Stela Ožbolt, Teja Slapničar in Blaška Hauptmann s po 4 goli. Litijanke imajo po 4 kolih na računu 1 točko in so 8. v 10. članski ligi. V drugem ženskem rokometnem rangu so Zagorjanke prvenstvo odprle z visoko zmago na gostovanju pri ekipi Šempeter Vrtojba, strelsko sta prednjačili Jaša Vrbnjak in Ines Kaltak. V moški rokometni prvi B ligi je bilo na vrsti že 5. kolo. Toltekej Hrastnik se je pod vrhom lestvice obdržal s težko priborjeno zmago v Škofljici, visoko je ostal tudi Ivanški Sviš po gladkem slavju nad Črnomljem. Spodnji del lestvice zaenkrat krojijo Rudar, Herci in Radeče. Trboveljčani so klonili v Grosupljem, Šmarčani na Igu, Radečani pa so bili na Močni pri Ljubljani. Trboveljska plavalka Tjaša Vozel je po odličnem nastopu na svetovnem pokalu v Budimpešti dobro formo potrdila pretekli konec tedna na mitingu v Kranju. Podrla je slovenski rekord na 200 metrov prsno v 25-metrskem bazenu, nova najboljša znanka v državi zdaj znaša 2 minuti, 22 sekund in 44 stotink. Vozlova je za 44 stotink sekunde izboljšala rekord Tanje Šmit iz leta 2010. Trboveljčanka je v začetku oktobra v Budimpešti potrla tudi državni rekord na 200 metrov prsno v 50-metrskem bazenu. Članica teniškega kluba AS Litija Nastja Kolar je pretekli teden igrala na 25 tisoč ameriških dolarjev vrednem ITF turnirju v nigerijskem Lagosu, kjer je svoje nastope končala v četrtfinalu. Boljša je bila Švedinja Fanny Estlund 6-3 in 6-4. Kolar je šlo bolje teden dni prej v egiptovskem Kairu, kjer je osvojila en turnir, v drugem pa prišla do finala. Iz litijskega teniškega kluba je prišla razveseljiva novica o mladem Boru Artnaku. Slednji je slavil na zaključnem mastersu sezone v kategoriji do 16 let in potrdil dominanco med vrstniki v Sloveniji. Artnak bo imel pravico nastopa v omenjeni kategoriji tudi v prihodnji sezoni. V soboto se je v Kranju odvilo poletno državno prvenstvo v smučarskih skokih. Med člani je slavil Timi Zajc pred Anžetom Laniškom in Tilnom Bartolom, član SK Zagorje Ernest Prislič je zasedel 22. mesto, njegova moštvena kolega David Zupanec in Miha Lipovšek-Ročnik pa sta se zvrstila na 39. oziroma 40. mesto. Med članicami so nastopili dve tekmovalki SK Zagorje, Lara Logar je bila 9., Katarina Pirnovar s 13. leti najmlajša na tekmovanju, pa je bila 16. Zmagala je Ema Klinec pred Uršo Bogataj in Niko Križner. Primož Roglič se je po smučarskih skokih in kolesarstvu uspešno preizkusil še v tretjem športu, jadranju. Na tradicionalni Barkolani oziroma Barkoljanki v Trstu je v okviru posadke pod vodstvom slovenskega olimpica Gašperja Vinčeca na jadrnici Way of Life osvojil prvo mesto in skupaj s kolegi poskrbel za prvo slovensko zmago na tem tekmovanju po 10 letih. Skrajšano regato je slovenska posadka na 24-metrski jadrnici zmogla v času 1 ure 54 minut in 10 sekund. To je bil zasavski šport v preteklem tednu. Hvala za pozornost, da pa nazaj k Tatjani.